Dobrodošli v podcastu Ona Plus. Tole danes ni zgolj pogovor o vlogah, to je pogovor o tem, kdo človek je, ko odloži vse, kar ni njegovo. To je pravzaprav tudi glavno vodilo slehernega igralca in danes pozdravljam v družbi kar dva, ki iščita resnico ne le v tem, kar prebereta ali pa izrečeta, temveč najprej v sebi, tako v življenju kot na odru. Nataša Tič-Raljan, igralka z izjemnim občutkom za komični in življenjski ritem, je ena tistih, ki zna biti hkrati zabavna in kar zadeva vlog, tudi zelo natančna, takšna, ki z eno repliko razoroži dvorano ali pa sogovornika. Lotos Vincenc Šparovec, igralec, ki je dobesedno padel v morje in se vrnil v zgodbo, človek izkušenj, ne le teorije, zdi se, da na odru ne igra zgolj na varno noto, bi rekla, da v življenju pa tudi ne. Pozdrav obema. Živjo. Hvala za vabilo. Kot igralca me v bistvu najprej zanima, koliko težav pri samem igranju imata s pretvarjanjem. Vem, da je igra vlog pomembna, ampak če ne začutite to, da je pristno vajno, sploh sprejmeta vlogo? Ne. Mislim, vlogo sprejmeš, ampak pogovarjamo se o tem, kaj daš potem od sebe, k temu se reče izdelek. In dve stvari, to bom mogoče citiral Dragana Živadinova, ki se mi zdita bistvene pri umetnosti in tudi mogoče življenju. On pravi, da sta dva greha, ne? In prvi greh je pretvarjanje, drugo pa nedotakljivost telesa, ne? Se pravi, da se ne dotikaš ljudi, ki tega nočejo, ne? In bi se z njim kar strinjal, ne? Niti tebe. Se pravi, biti zvest oziroma verjeti to, kar počneš, in stati za tem, ker to je v bistvu manifest tistega trenutka, v katerem smo, in v tem se gledališče loči od filma, in ta trenutek, ko sem tukaj pred vami, mislim točno to, s tem, kar govorim, in v tej vlogi, ki jo zdaj igram, misli Lotos, točno to. In to je moje stališče, tisto minuto, ko sem na odru. Mogoče na naslednji predstavi se to stališče malo popravi, malo zamakne, fokus, mogoče kakšno repliko malo drugače poveš, ker se ti zdi, in v bistvu z vlogo ali pa z predstavo, ki je skupinsko delo in skupni imenovalec cele ekipe, v bistvu človek, če se seveda ima možnost predstava dlje časa igrati, v bistvu raste, ne? Ker se človek odrašča, stališče se brusi, v isti stvari, če igraš Hamleta pri 30 letih, ga igraš absolutno drugače kot pri 50, in z leti se človek hočeš, nočeš spreminja, no? In spreminja tudi neka videnja in neka občutja in neke v bistvu in neka gledanja na isto stvar, ko rašamo. Mislim, vidiš isto stvar, ampak mogoče malo drugače, kot si jo prej. In to je gledališče, smisel gledališča in smisel gledaliških predstav. Je lepo povedal. Nataša, me zanima, kako ti sebe vidiš v vlogi mlade, nadobudne Nataše, ki je začela z igranjem in danes najbrž drugačne vloge zbiraš. Predvsem ne zbiram sama vlog. Okay. Vloge dobim. Tako da, ampak verjamem, da mi take pridejo nasproti, ki so za me in za ta prostor in čas potrebne. Ampak drugače pa delam s svojim telesom, tako fizičnim kot ostalimi, predvsem čustveno telo, a ne? In skozi to lahko ustvarjam iz te malhice, ki sem jo pač prenesla na ta planet. In tukaj raziskujem in to, kar poskušam narediti, ne, v povezavi z celim projektom, se pravi, bodi si, da je to kompleksen tekst z več nastopajočimi, pa še vsi ostali, ki so zraven, ne, in v okviru tega narediš in v okviru tega raziskovanja, ki se ga naredil tokom študija, in potem se pa gre preko tebe in ker je to dolgi čas, se te stvari same tudi malo čistijo,
Se pravi, ti navlečeš ogromno enih stvari in potem odpadajo, na koncu res odpade in ostane tisti nek sežetek, ki pa, tako kot Lotus pravi, v enem trenutku, ko se nastopaš ali pred kamero ali pa na odru, je trenutek zdaj. In v tistem trenutku se pretoči skozi tebe tisto, kar se, a ne? In nekaj imaš pod kontrolo, to je tekst, ki ga moraš povedati, kam se moraš obrniti, kolega, s katerim imaš odnos, veš, da je tam publika, so pa stvari, ki nimaš kontrole. In včasih so te tudi malo češnjica na tortici in resnica in nekaj, kar se ne da predvideti in je lahko zelo dragoceno. Krasno, ja, bi se strinjala. Predvsem pa se mi zdi gledališče nek igrišče za zbujanje nekih občutkov, ki ostanejo z nami. Ne? Čeprav Lotus se mi včasih zdi, da so najboljše stvari že bile napisane, narejene, govorimo včasih mogoče 20 in več let nazaj, ko smo čustva ali pa je bilo manj impulzov ali pa manj nekih držljajev, pa smo drugače dojemali samo vsebino. A se kaj spreminja skozi čas, je težje vzdrževati zanimanje publike? Ja, težje je, predvsem zato, ker jaz še zmeraj verjamem in mislim, da je umetnost, sploh pa gledališče prostor, ki postavlja vprašanja, ki ne daje odgovorov, in mislim, da smo ljudje ali pa so ljudje ali pa družba, žal, sploh odkar imamo te najboljše prijatelje v rokah, se pravi mobilne, pametne in ne vem kakšne telefone, so ta vprašanja ratala zelo plehka, zelo cenena in zelo banalna, bom rekel, in se ljudje zadovoljijo svoje potrebe po spoznavanju nečesa na zelo instant in zelo hiter način, kar jim seveda vse te naprave in internet in asocialna omrežja omogočajo. In ne hodijo, žal so zadovoljeni s tem. Včasih je bil, če že govoriva 20-30 let nazaj, gledališče prostor vprašanja, prostor razmisleka in prostor inspiracije. Zdaj se je ta inspiracija žal preselila na te ekrane, to pač tisto, kar opažam, kar mi je v bistvu žalostno, ampak še zmeraj gledališče kriči in postavljamo, delamo, sprašujemo, iščemo in v gledališču so še vedno zelo dobre predstave in naslavljamo zelo velike in zelo pomembne teme, ki se tičejo današnjega sveta, ampak žal je tako, da se potem tudi glede na to, kaj ljudi zanima, tudi kaj pretaka, se pravi pozornost, denar, vpliv in vsi se selijo tja na te tablice, ekrane in posledično v gledališču delamo, smo ratali nek, bomo rekli, reciklažni servis. In kar se tiče poklicev, ki žal izumirajo v gledališču, in 20-30 let nazaj so scenografije, kostumografije bili plod enega razmisleka, raziskovanja, delo velikih umetnikov, danes se moramo zadovoljiti z fundusi, z nekimi minimalnimi sredstvi za scenografijo, kostumografijo, ampak vsem pravim, ideja in potreba je. Zdaj pa upam, da bojo čim hitrej ne bo signala. No. Ja, bi rekla, ja, da je res tako. Nataša, kaj pa se ti zdi mogoče pa vsem prednost današnjih časov v smislu izražanja, ne vem, kot igralke na splošno in kar se tiče gledališča? Sploh vidiš, da ne bomo rekli, da zdaj so samo slabši časi, kot so bili včasih, kar se tiče same produkcije pa vsega, kar je možno izvedljivo. A to zdaj moram gledati 20 let nazaj pa zdaj? Pa ne, ampak zdaj tako, kaj se ti zdijo pa današnje prednosti? To generalno se mi zdi enako. Ne? Pred 20 leti ali pa zdaj, ko je Lotus lepo rekel, prostor spraševanja in misleč človek to rabi. Ker če ne, ima lačno dušo, nič ni dal notri. In žal bo marsikdo od teh mladih ljudi res šel lačen čez ta obdobje, ko bi moral imeti ogromno impulzov, ki bi mu dale res
neke prave vrednote in pa tudi prava rast, notranja rast. Ne. Gledališče pa se mi zdi, da je prostor, kjer ti dobiš nek vpogled v neko vprašanje, morda odgovor, si ga itak moraš tudi sam poiskati, odnos, in pa je nekaj, kar nič ne more nadomestiti. In to je živo. Se pravi, vsaka predstava je lahko isti tekst kot prejšnji dan, ampak mi smo tam v živo. Med publiko in med gledalci je nekaj, kar ne more nobeden narediti. Tega se ne da ne kupiti, ne v škatlico dati. In zato verjamem, da gledališče ne more propasti, ker mi smo ustvarjeni, naša telesa in vse, da živimo. Ne zato, da smo nekje zaprti in imamo to prekleto zadevico, bodi si tam ali tle, ob sebi, ki pač je nujno zlo, ampak po pameti jo moramo uporabljati, ne? A tako kot elektriko in vse. Ampak ne more to nekdo nadomestiti. Tako kot ne moramo reči, da lahko robot vzgaja majhnega otroka. Seveda ga lahko, a ne? Tudi Volkulja je spravila gor legendarne ljudi, ampak to je legenda, ki se jim pač nekaj mora zgoditi. Ampak zdaj bi pa vse ljudi lepo dali pred strojčke in da nas lahko učijo učitelji preko ekranov. To je smrt za človeka. Mi rabimo živ odnos, mi rabimo to, kar je pogled, trenutek zdaj. In če recimo greš lahko po predstavi v prostor, kjer se je zgodila predstava, ne, tam je res teklo to. In lahko tam tudi to začutiš. Ja, res je. Lotos, se mi zdi, da se ne zgodi velikokrat, da lahko človek na podlagi svoje življenjske izkušnje naredi predstavo, tako kot je Človek v morju, ki je v MGL-ju, čeprav vem, ves čas razprodana. Zgodilo se vam je, da si kot študent bil na morju, delal na ladji, nek splet okoliščin, da si padel v morje in tam preživel 4 ure in da so se vrnili nazaj in te dejansko najdli, kar je v bistvu čudež, ne? Ja, v pomorstvu se to reče čudež, ja, oziroma velika sreča. In o sreči se ponavadi ne govori, niti se z njo ne hvali, ne? Zato sem bil 25 let tih, kar se tega tiče. Je pa res, da je potem prišla ta, bomo rekli, korona, neka izolacija in sem se začel spraševati, kaj jaz kot človek lahko mogoče dam neki skupnosti, okolici, brez da mi nekdo napiše tekst in brez da me nekdo zrežira. Potem sem začel, takrat smo se seveda spraševali, bo sploh še možen kontakt med ljudmi na odru s publiko in seveda me je zaneslo, da v bistvu se je tako gledališče v bistvu začelo, ne, če se vrnemo, pa ne ujame mogoče k mislečemu človeku, ko so sedeli, predvidevam, da ob ognju in so si mogli za začetek razlagati naravne pojave, predvsem so si pa govorili zgodbe in izkušnje, kaj se je komu zgodilo in mislim, da je to potreba. In zato jaz mislim, da je tudi potreba v današnjem času zmeraj močnejša, ker živimo v dost, bom rekel, sterilnem času, da gledamo stvari ali pa poslušamo stvari, ki so se ljudem zgodile, ki so šli ven mogoče iz te cone ugodja in udobja, iz svoje sobe, iz svojega, ne vem, iz svoje vate mogoče. In v končni fazi jaz bi to tudi spremljal, jaz bi to tudi poslušal in jaz bi to gledal, če bi lahko. No. In mislim, da je to ena bila poteza dost primerna trenutku in v bistvu spet nek krik po pristnosti in po bližini. In na koncu tudi rečem, edino, kar je ta trenutek, ki ga imamo zdaj skupaj, jaz in 50 do 55 ljudi, in dajmo na koncu vsem se vprašati,
a je res vsak problem, iz katerega danes delamo probleme, res problem in da mogoče lahko zdaj samo si želimo vse dobro in nazdravimo trenutku, ko smo skupaj. In je pika, ne rabimo preveč. Ne rabimo preveč, ja. Vseeno me zanima v teh 4 urah, kaj si razmišljal, kako si doživljal. Ujela sem oziroma nekje podatek, da si 9 let treniral plavanje, mogoče da zaradi tega si imel malo več občutka, da še ni konec. Pa zanima me tudi, koliko s časoma interpretira po svoje, kaj se je v resnici zgodilo. To me zanima. Ja, jaz sem naredil dosti točno rekonstrukcijo. Bil sem na splošni plovbi, ki je bila takrat še živa in zelo je bila ponos nekega slovenskega pomorstva. Temu danes žal ni več tako. Naredil sem rekonstrukcijo po zapiskih, po posadki. V končni fazi sva šla z dramaturginjo, je naredila intervju s kapitanom ladje, ki me je najdel, z drugim častnikom, ki me je videl tam nekje med valovi. In sem se trudil biti kar se da dokumentarističen in avtentičen. Zdaj, kaj se pa tiče samih občutij, to seveda predstava, ja, traja različno, ne? Ampak po 2 ure ne, tako da zdaj ne vem, če bi zdaj začel govoriti o občutkih, mislim, da ta podcast ni glih format, ne? Ampak recimo, da je to neko poslavljanje mladega človeka, polnega energije. Kar se pa plavanja tiče, ja, 7 ali 8 let sem treniral v 3. Jugoslaviji, sem bil dober plavalc. Sam je pa res, da sem spoznal en kup zelo dobrih plavalcev, ki ne upajo plavati v morju, če je črno dol, ne? Tako da, če ne vidijo ploščic, niso več, pozabijo, da so dobri plavalci, ampak se v njih nasel en velik strah. Tako da, ne vem, plavanje mogoče je en element, sigurno, da se dobro v vodi počutim, ampak mislim, da vse faze, skozi kjer sem šel, nimajo s plavanjem čisto nobene veze, ampak čisto z razčiščevanjem, s tem, da je to konec. No. Ampak zakaj misliš, da si preživel? Zato, ker sem imel nenormalno srečo. Nataša, a si tebi kdaj kaj takega v življenju zgodilo, da bi si ti želela, da bi postavila na oder neke svoje izkušnje na podoben način, kot nekaj, kar bi pa res rada sebe predala na oder, poleg analize? Ne vem, predvčerajšnjem sem bila z enim profesorjem, ki je rekel, da imam zanimivo življenje. Ja. Pa sem pa razmišljala, itak ti je najbližje tvoje življenje, tako da ga živiš in nimaš nekega, zdaj je zanimivo ali ni, in koliko. Ampak včasih me potegne kakšne zgodbice ali pa dostikrat kakšna stvar, to bi pa jaz dobro znala narediti, ali pa to bi mi pa bilo zanimivo, da bi, ne vem, nekdo je bila, če mu je bliže neka kraljica in bi rad narkomanko naredil, ena ženska, ena tako, ali eno mati, ki je samohranilka, kako se bori. Pač različne imamo te neke impulze, ki bi rekli, da bi lahko pretočilo se skozi nas nekaj in da bi bilo kvalitetno in dobro narejeno in bi se lahko tudi izkazali kot dobri igralci. Da bi pa zdaj nek del mojega življenja se mi pa ne vem, ne zdi, ampak ko smo se prej pogovarjali, kako Lotosa strašno radi grejo gledati in res me tudi kdo prosi, da zrihtaj mi karto, lahko, ne morem dobiti, ker dejansko je točno to, kako smo željni nekaj, da nam nekdo da neko sporočilo in da nam da neko vero, neko upanje, skozi s katero je sam šel in kaj nam to pomeni za nas, Se pravi, da je veliko boljše, kot če bi nek dokumentarec samo na posnetku gledal. To je veliko več, da prideš do Lotosa tja v dvorano in skupaj podelijo to. Mislim, fino je, da je pripravljen tolikokrat podeliti to zgodbo, to tudi tako enostavno. In kakšna vrednost je to. Zdaj pa, vedno je dobro, da je neko tako, nekaj mora biti krovno, ne mora biti zdaj to nekaj samo, da ti nizuješ nekih svojih, nizaš neke svoje občutja ali pa nekaj, tako da jaz nisem si predstavljala, da bi zdaj nekaj imela takega za podeliti, ne še. Če te smem ustaviti, zasledila sem, da si pri 37 zbolela za tuberkulozo. Zdaj se mi zdi, to tudi je neka taka dosti neobičajna stvar, ne? Nekje si celo zapisala,
Ko sem zbolela, sem se morala poleg bolezni soočati z občutkom krivde, ki mi je prišepetavala, da s svojo boleznijo prinašam bolečino vsem okoli sebe. Bi rekla, da je veliko ezoteričnosti v tebi. Ja, jaz sem rada sem duhovna raziskovalka, to kar priznam. Ampak ravno tako sem bila v nekakšnem trenutku, ko veš, ko se lutiš, da se lahko zgodi zelo hitro in da nekaj, čeprav so mi lepo prikrivali, ampak... Kako to misliš prikrivali? Ja, niso mi povedali čist resnice, Tudi bilo je rečeno, da ne bom več na odru stala in tako, ampak je Gašper Zanalašč mi tega ni povedal in me bodril in v bistvu sem prišla nazaj na oder, in če bi mi mogoče takrat rekli, bi mogoče upala, Ampak takrat seveda vidiš svojo bolečino, Ampak jaz sem imela imela sem otročka, videla sem ljudi, ki so prišli z prestrašeni obrazi, zaskrbljeno zdravnico. Tako da v bistvu videla sem, kako je bilo tudi ostalim težko in da to ni bila samo moja zgodba, to je bila zgodba nas vseh. Je pa res, da verjamem v neka karmična sosledja, verjamem v usodo, da so ene stvari, sem si jih priklicala sama iz prejšnjih življenj, ki sem jih morala oddelati, na kolikor pač zmorem dober način, in da so ostali ravno tako vključeni v to zgodbo. In da mi jo skupaj jo skušamo popravljati, oddelati, se učiti na njej, rast. In čeprav mi takrat mi je bilo hudo, ko sem videla, kako tudi ostali trpijo, sem se potem kasneje zavedala, da je bila to skupna, dost močna delovna naloga. Ampak veste, veliko ljudi je, ki ima tako zgodbo. Večkrat se spomnim, recimo, kadar so taki prazniki, koliko ljudi je zdaj v bolnici in ne vemo za njih, koliko ljudi je v zaporu, ki preživljajo ravno tako stisko, pa mogoče ne damo pravico do nje. Koliko ljudi, koliko otrok je, ki bi zdaj bili rajši doma, pri mami. Moja sestra je bila dosti v bolnicah, ko je bila majhna, in vidim, kakšne težave ima človek, kot majhen da skozi. To so nepopravljive stvari, ampak jih moramo, vidim, kako ona to junaško poskuša nositi, razumeti in oddelati. Ja, zelo zanimiv, dober izraz si uporablja. Imamo veliko delovnih nalog, se mi zdi, da vsi jih imamo. Lotus, koliko te ezoteričnosti v tebi, ki se mi zdi, da si zelo postavljen, tako mogoče bi rekla po vojaškem redu, mačkam, kar sem šla raziskovati, pa kar sledim, človek načelen, tudi nekje sem zasledila, tudi najbrž v predstavi omenjaš, torej na ladji je nek poseben sistem, da se ne vmešavaš v drugega, če to ni tvoje nujno, potrebno. Jaz mislim, da je vsak človek, ki se rodi, pač raziskovalec, in potnik skozi to življenje. Zdaj pa, če je pa človek, mu je dana mogoče malo večja občutljivost ali pa senzibilnost, je velika nevarnost, da odplava, in da in to, o čemer ste vi govorili, to so v bistvu, zmeri sem iskal neke oprimke, ki bi me v bistvu ozemljili, ki me ne bi odnesli, tam poznal sem ljudi, ki so mi bili zelo blizu, pa jih je odnašalo, in ne vem, mogoče se imam tokrat, da si tega ne privoščim, čeprav je tudi v tem letenju in v lebdenju neko zadovoljstvo, ampak sam ga nisem, zato so mi še vedno blizu ljudje, mornarji, vojaki, kmetje, delavci, s to neko zelo preprosto logiko življenja, in ki, bom rekel, v gledališču moramo in smo plačani za to, da kompliciramo.
da iščemo podpomene, nadpomene, asociacije, kaj bi to lahko bili, na kaj to tebe spomni. Recimo v življenju je pa treba biti konkreten, stvaren in reševati zelo konkretne probleme in situacije, ki ti jih življenje postavlja nasproti. In mogoče, ja, in vojska in ladja, tam so mojstri recimo zelo hitro reševati probleme, ki se pojavijo. Zdaj, pred pogovorom je Lotos lepo rekel, da on je tukaj steber, da lahko naju odnaša. Ne? To se v bistvu od moškega pričakuje, da je steber. A tebe, Nataša, kdaj te je strah tega odnašanja, da bi te odneslo? Ja, včasih me je. Mislim, prav, jaz tako poznamo iz zgodovine, poznamo ljudi, ki so mogoče si morali malo tudi zdravstveno pomagati. Seveda zdrknemo. Mislim, že če se padem pod pokrovko nekega čustva, sem padla v neko skrajnost, ne? Ali pa če začutim, da sem trda, ne? Da nisem prožna v neki, da sem preveč zatrdela, da me ne bi neki recimo dotaknila ali pa kaj. Jaz mislim, da sem sestavljena iz fizičnega telesa in duševnega, se ga vem, in duhovnega. Se pravi, da v teatru uporabljam svoje fizično telo, uporabljam svoje čustvene stalne, ki jih poznam in jih pač z njimi operiram. Tam s kontrolo, doma pa tudi ne. Ker na odru ne jočem zares, ker me zdaj prizadela, ampak mogoče poskušam tiste solze nekako dobiti za to, da se pač to kakor verjame ali pa da je doseže nek efekt, ki bi zadovoljil publiko ali pa ki bi bil pač, ne vem, blizu resnice, hvala Lotos. Ampak drugače pa se mi zdi, da imam tudi duha in ta duh je tisti, ki raziskuje in skozi njega neke stvari dobim, in tiste v nekem trenutku je to spomin recimo nečesa ali pa neko znanje ali pa nek uvid, pridem do neke srži, nekega pojma, in to pač vsi počnemo, tako da bi me, recimo lahko rečemo fanatik takemu človeku, ampak če ti rata, da rečeš pa prideš spet nazaj, ampak seveda vsi iščemo ravnovesje, vsi iščemo to ravnotežje in bolj kot ta najdeš, je pa fino poznati tudi da zato, ker tudi s tem lahko razumeš tudi ostale ljudi. Veliko zdrsov pa morda je bolnica, morda, ne vem, morda če si introvertiran, tudi ni lahko, Ja, so nekaj stvari. Ali pa trd, recimo, nimaš toliko empatije in se je moraš učiti. Vsak mu svoje, ja. 2 stičišči pred vama sem našla, pa sigurno je še kakšna druga. Eno je drama Izginjanje, drugo pa je televizijska serija Nemirna kri. Pa jih je še več. No, sigurno, ampak recimo v zadnjem obdobju, ali pa tako bi rekla. Samo v vlogah se pogovarjam. Tako v Jaz sem vlogah. tudi delala Splošni plovbi Piran. Aha, okej, lahko se tudi v tem še, ja. Kako doživljata, je to recimo igrati v serijah bolj nujno zlo ali drugačna preizkušnja, je včasih kaj pavšalno vzamete ali ne? Igranje v seriji jaz jemljem kot trening. Dejstvo je, kar sem tudi povedal, ko so me poklicali oziroma povabili k sodelovanju, jaz tega formata ne konzumiram, kar pa ne pomeni, da ne spoštujem, in da mogoče tudi razumem tiste, ki pa jih to konzumirajo. Ampak zdi se mi pa kot igralec, to je moj poklic, je moja naloga, da delo opravim. In seveda ga skušam opraviti po svojih najboljših
močeh, ne glede na to, ali bom jaz to gledal ali ne. In to je osnovna premisa, no, in osnovna naloga, in spet se vračam k prvemu izrečenemu stavku, da če verjamem sam sebi, glede na to, da tam ni časa za vaje, to niso domišljene, to se scenariji sproti pišejo, odzivati se mora zelo hitro, snema se hitro, tekst se malo manj tamle v frizeraju oziroma v garderobi učiš, ko greš že snemati, hitro preobleka že naprej, in jemljem to mogoče kot neka igralska higiena, trening in veščina. Nataša? Rada imam, da so mi všeč vloge, da so malo bolj zanimive. In kar sem jih dobila, se ni bilo toliko veliko, ampak mi je bilo zelo všeč. Ravno tako nisem nek ljubitelj teh nadaljevank, ker nimam toliko časa, da bi lahko sedela pred televizijo, sploh zvečer, mi zvečer delamo, ne. Tako da pa uživam, če imam nekaj luškanega, se pa moram kar precej več pripravljati, da se naučim ta tekst. Nisem ta hitra. Hkrati pa, ko več časa porabim, pa nekako pridem globje do enih stvari. In seveda mi finančno pomagajo, in pa ravno tako je trening, je nek... Ker če ti dolgo časa nisi pred kamero, lahko tudi dobiš neko, nisi več tako sproščen, morda, ne. Tako da to je zelo dobro. Za vsakega igralca je zelo dobro, da dela tudi te stvari, ne. Je malo drugače kot gledališče in je potem oboje zelo fino. Malo iz cone obdobja mogoče. Loto, zanima me, kako je v gledališču, predstave so seveda večinoma večerne. Imaš z leti kaj težav s tem, ali je to adrenalin, ki nekako drži po konci igralca? Ja, to je ritual, ne. Sej po drugi strani, sploh zdaj, ko so te zimski večeri, ne, v redu, pogledamo doma kakšen dober film, dokumentarc, malo redke, žal vzamem kakšno knjigo v roke, ampak ja, večer je za dogodek, ne, in bi zelo, mislim, če me to sprašujete, če pomislim, da ne bi tega počel, bi pogrešal, no? Bi pogrešal te večere, ko se nekaj zgodi, neka bližina z vsemi temi ljudmi, ki so kupili karte, ki si želijo predstave, ki si želijo to, kar je že Nataša prej govorila, v živo, nekega pretoka, prenosa, misli, čustev, neke bližine, ne, ja, bi pogrešal to, ja. Tako da ja, absolutno imam rad te večere v gledališču. Mogoče jih je kdaj preveč, ampak mogoče jih je pa kdaj premalo. Ja. Nataša, Loto, si omenil rituale. A imaš kakšen poseben ritual, recimo, pred predstavami, kako se umiriš, ali mogoče tudi potem, da ne nosiš vlog s seboj domov? Vedno ponovim tekst, ker nisem najbolj zanesljiva tu. Imam mogoče preveč domišljije in mi zelo včasih prši koncentracija na preveč koncev. In moram vedno to narediti. Drugače nekih takih ritualov nimam. Seveda, če je pevsko, se moraš malo segreti, a ne. Drugače pa imam dostikrat zjutraj delam te vaje s koncentracijo, govorno, pevske, raziskujem malo to, pa zdravilna evritmija, kjer si pomagam z tem stvarmi, ki so mogoče malo šibkejši, pri meni, ne vem, recimo hrbtenica, moram narediti te vaje, ker nisem več toliko mlada, da bi lahko tako vse naredila, ne, pa, tako da, če se malo navežem na prejšnje vprašanje, mi pa dostikrat zvečer že malo odveč, da tako pozno končam, nimam več toliko sil. Nikoli mi ni dolg čas, vedno najdem kaj za delati, ampak sem pa moram priznati, da sem se prav zjokala, ker sem gledala ta film zdaj, ko je bil Karavla, ne,
In je ta mladost, ki sem jo živela bivše Jugoslavije, in potem sem se še doma kar pospravljam, ker sem se končno po tolikih letih lotila pospraviti neke pisarniške stvari, sem si dala pa bele dugme gor. In meni je to tako, in se nisem mogla pomagati, in me je premagala, in sem začela jokati, in pa sem tako malo opazovala ta del mene. In se je pojavilo tudi to vprašanje, ker recimo otrok je bil na kosilcu, na kočerji, no, in potem je šel, in potem sem nekako spet ostala sama, in ta čas, in kako nas lahko te sile in te vodilni postavijo v vojno, ne? Kako so nas lahko prestrašili. In mi smo imeli zdaj neko vojno in zdaj nam spet hoče prestrašiti s to neko, da bo zdaj neka svetovna vojna, kako jim ratuje to. In hkrati mi je prišlo, ko pa ne bom imela več, ko ne bom več v službi, bo pa ta praznina prišla, bom pa se počutila osamljeno, ne? In pa sem to malo raziskovala, in to je neko duhovno raziskovanje, ki pa seveda ne smeš zdaj pas pod to, ne? Je neko priložnost za pregled stvari, ne? In tako da mi je res ta čas, ki smo ga mi imeli, je bil poseben čas, vera v to različnost, zdaj nas pa hočejo dati v te predalčke, da se bojimo drugega, da ne bi prišli, recimo, ne, ko smo takrat bili, ko je bila korona, ne, so ljudje mogli razseljeno sedeti, mi smo tam mogli za TV vaditi z maskami in je bilo tako res si se počutil, živimo dve življenji, ne? Eno za tiste vodilne in eno kot mi smo ljudje, ne? Mi smo povezani med sabo. In tako da jaz resnično ne želim, da bi nas ta tehnologija in ti vodilni, da bi nam take zidove med nami postavili, ne. To je res moja, recimo, taka želja. Ker zmeraj najdem v gledališki predstavi nekaj zase za svojo vedno. In nisem nikoli tako kritična, da bi rekla, vedno najdem nekaj, da rečem, to, in to je tako krasno. In mi imamo zelo dobre gledališča, zelo dobre predstave, zelo dobre ustvarjalce, tako da vabljeni res in si nanudite neko hrano za dušo in duha. Ja, da ni samo to, kar je v vlogah, ampak še bistveno več, ne? Ampak verjamem v to, da smo ljudje povezani in da stvari ne grejo kar tako k vragu, kot se reče, ne? Da nas to definira, da se povezujemo nakljub. Lotus, imaš ti tudi toliko vprašanj v sebi, ali po moško čisto drugače razmišljaš o življenjskih tematikah? Zdaj naslednja stvar, recimo, ki se mi zdi pomembna in kateri se jaz sprašujem, je točno to, da mi je pač narava kako hočemo reči, po igri kromosomov, ne, dodelila moški spol, ne, in zdaj ta moški spol je treba živeti in imam občutek, da je čas, ki ga trenutno živimo, je čas brez moškega, ne, mislim, da je moški na begu, ne, in bi rad neko zastavil spet vprašanje, gledališče je prostor vprašanj, kaj se danes od moškega v bistvu sploh pričakuje. No? Ker jaz včasih sploh, ko gledam okoli, ne vem. Mogoče najprej, da se moški vprašate, kaj če ste še vedno lovci in smo mi še vedno nabiralke, ne? Tako. Če smo še vedno... Ja, ker na koncu mene pa dostikrat vodi misel to, ko tudi včasih otroci rečejo, pa ta je bogi, pa to. Jaz vedno rečem, sam si zase odgovoren, ne. Vem, da se presegajo te odgovornost včasih določene situacije, ampak veliko odgovornosti imate tudi moški sami do sebe in mi do sebe, ne. Jaz ne vem, mogoče bo to zdaj zvenelo zelo starokopitno, ali pa ne vem, zmeri sem se imel za tazga liberalca, odprtega duha, za blažnega svetovljana, ne. Ampak mogoče so ta leta zdaj prišla, ko rečem, da če sebe pogledam, mene so ženske naredile moškega in včasih, če sem imel srečo, sem jaz žensko naredil žensko. Z odnosom, z občudovanjem in z tretmajem, ne. In obratno, ne. In mislim, da skoraj rabimo en drugega, no, oziroma to, no.
Ja. Dobri premisleki. Nataša, če sem prav zasledila, v enem intervjuju si tudi dejala, da si se pri 50 odločila, da boš samo še uživala življenje. A se tega še vedno držiš? Ne zdi se mi več, da je to užitek je glavna stvar. Itak se ne da samo tako, te za vogalom počaka potem tisto, kar je treba narediti. Ampak ja, mogoče bolj v tem smislu, da si prezenten, da si, to je tako težko biti fokusiran, vse meni, je kar težko biti prisoten, ampak ker smo se prej pogovarjali na začetku o tej neki pristnosti, pa ja, vse imamo željo biti čim boljši, in teatru tudi hočemo pokazati, da bi nekako sledili, ne vem, mogoče bi se, lahko rečem, nekemu oltarju v sebi, ki ga imamo, in ta oltar je lahko vest, in pa da slediš tej neki želji, kakšen bi bil in kaj bi ti v bistvu skozi te službo. Mi imamo srečo, da lahko skozi službo kažemo ljudem tudi te vrednote ali odmike od vrednot in da v bistvu si prisilen raziskovati. In Lotos je krasno, on ima lahko to svojo čvrstost, neko to, da se duhovni človek bi se moral ravno tako zelo hitro odločiti do stvari in imeti več pogledov na neko stvar, pač zrel, ampak da ima to, da je lahko fizično uporaben, da stoji, da lahko stvari vzame kot dejstva, in hkrati lahko raziskuje na bolj, malo bolj prosto Prešerno, ampak na koncu itak mora biti izdelek, mi ne bluzimo na odru, mi smo zmenjeni, kaj naredimo. In je fino, da ima oba pola, in moški igralec ravno tako mora iskati to žensko v sebi, in jaz imam ravno tako v sebi nek ta moški princip, ki ga poznam, in poznam tudi vso paleto čustev, Jaz poznam v sebi tudi nekaj grdega, kar mi tudi ni prijetno priznati, ampak jaz znam zelo razjeziti ali pa znam biti zelo lahko črnogleda ali pa znam v mislih prvoščiti nekomu, da bi mu nekaj slabega naredila. Večplastnost, ja. Ja, in to imamo v sebi. In iz tega se mi zdi, da je treba tudi dati vsakemu priložnost, da lahko preraste to. Se pravi, pri 50 si to želiš, pri 60 si nekaj drugega. Da užitek več ni toliko v ospredju, ta vprašanje je bilo. Ne, čokoladi se ne znamo odpovedati. Še take za konec. Tako žiške, počitnice, Take bolj še lahkotne. Lotos, kaj te danes kot postavljenega modrega človeka spravi v krohot? Postavijo me situacije v krohot, Kot naprimer? In, ne vem, samo za situacije moraš biti aktiven, se pravi, moraš biti udeležen v življenju, recimo nazadnje tamle glih na morje mi je element, recimo, ne hodim v hribe, ampak ta horizont mi veliko bolj paše, da lahko vržem pogled v daljavo, in seveda imam eno leseno pasaro, čoven, in malo nerodno sem stopil, in čoven se je začel oddaljevati in mene raztegovali, in seveda je bilo kar nekaj domačinov tam na obali, ki to gledali, in seveda me je raztegnil do konca in vemo, kaj je sledil, čov, in kar je bilo v bistvu, ni bilo glih sproščujoče, ampak že ko sem v vodo padel, sem se režil, da so oni mehuri šli, in seveda, ko sem vam prišel, sem videl cel pomol tam, ki se reži, in mislim, da so v bistvu dost žalostne situacije najbolj smešne. Mogoče bi kakšno... Ali pa nesrečne. Astrologinja ti rekla tako, da vidi, pa da imaš nekaj z morjem v življenju, da imaš rad morje od, če sem prav zasledila, ta Ata Pujs, ki je tudi... Dedi Pujs, ki je tudi mornarsko, do otok, do človek v morju.
veliko emotskih stvari. Ja, vsak se pravi, mene so včasih, recimo, da sem iz Gorenjske tradicionalno so smučati, so me vozili in učili, pol sem jaz šel to, pa sem rekel, gor te vleče, dol te spušča, pol se spustiš, greš v vrsto in tako to ponavljaš v nedogled in ne vem. In sem pač rekel, da to ni moj, ne, da to ni moj izraz glih. Rad imam firma splošna plovba. Rad imam splošno plovbo, oziroma prosto plovbo, no, se pravi, da... Kjer niste dva čolna. Ja, kjer imam jaz prosto pot, kjer ni ceste določene, kjer ni križišča, kjer ni smerokazov, ampak da je samo pogled in da je vse možnosti so odprte. Nataša, kaj je tvoje, samo tvoje, tista srčika, morje? Ja, morje imam strašno rada, jaz moram biti na morju poleti, meni to napolni baterije. Drugače, moja mami si je želela iti na morje in si je uresničila to željo, da je potem se res preselila takoj v Piran. Moj oče je plul več kot 10 let, ampak na tujih barkah. Jaz sem delala tam, jaz sem prej omenila, sem delala sam neko pripravništvo tam na splošni plovbi, ker sem pač Pirančanka, pa sem dobila tam možnost. Ampak in v naplačo sem si kupila tak lajbič v Sarajevu, tako da, ker sem bila folkloristka, sem si pa en del noše kupila in je bilo to meni tako dragoceno in pepevnik na Baščarši. In tako da sem strašno rada, s sestro greva vedno skupaj, če imamo kakšne 2 dni, da se ujame, greva pa na morje in hodiva tam in tudi plavava, ona je še večji plavalc kot jaz. Jaz sem tisti plavalc, ki v bistvu reče, tlete temno, kaj so alge spodaj. Imam rada tako, da je malo bolj varno, da je lepo. Sonce rabim se pregreti in ta pogled, recimo moj oče ko je plul toliko leta, je pa tudi recimo znal tudi iz telesa vrniti in tako in je bil res raziskoval, ker imaš res čas, tam res prideš do situacij, ko ni nobenega varnosti, in si soočen z neko sam sabo, to so res trenutki, ki bi jih mogoče marsikdo mogel sprobati, da bi nekako se naučil spoznati sebe in verjamem, da je Lotusu pol kot raziskovalcu to blizu, mislim, da rabi to samo in za sebe čas. Tako da je pa meni se zdi, da če morje gledam, da se mi, kljub temu, da je lahko jezero ali pa voda, reka, da se mi odprejo pljuča, da se mi odpre neka notranjost se mi tudi odpre, ne sam pogled. Tako da to imam strašno rada. Če bi mi pa vzeli morje, bi mi bilo zelo težko in če bi mi vzeli raziskovanje duhovno, bi mi bilo zelo hudo. Če bi mi pa vzeli gledališče, bi pa si nekaj našla, bi pa mogoče, da vem, pripovedovala zgodbice ali pa ne vem, nekaj bi že našla, takega neki izraz, ampak se mi zdi, da to dvoje, pa rabim tudi nekako bližino ljudi, pa nisem človek, ki bi tako, tudi mojih otrok nisem posesivna, ampak to rabimo, to je hrana. Hvala vama za pogovor. Bližina vleče tudi v gledališče in vabim ljudi v gledališče, ker vidim, da je res veliko manevrskega prostora še za raziskovanje in da moram tudi sama iti večkrat, da si potrdim, da niso bile najlepše zgodbe že napisane, ampak še sledijo. Tako da življenje nas redko preizkuša takrat, ko smo pripravljeni, a ko nas takole povsem nepričakovano zadane, se v bistvu najbolj razgali naše bistvo, takrat se lahko pokaže veličina našega bivanja. No, pa ne bo dovolj modrosti za pričetek leta, hvala za pozornost in se vidimo zopet čez 14 dni.